Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Na gospodarskem razstavišču v Ljubljani je potekal 30. mednarodni turistični sejem Alpe Adria, namenjen zelenemu in aktivnemu turizmu ter kampingu in karavaningu. Na sejmu, ki je imel tudi tokrat bogat spremljevalni program, se je predstavljalo več kot 330 turističnih ponudnikov. Sejem je uradno odprla državna sekretarka na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo Eva Štravs-Podlogar. Na to pa so govorili o uspehih in izzivih slovenskega turizma ter o razvoju avtodomarskega turizma v Sloveniji in o Sloveniji kot gastronomski destinaciji. Na sejmu so bili tudi turistični delavci iz Zgornje Savske doline. Leto je naokrog in zopet smo tukaj, tokrat na stojnici Planinske zveze Slovenije, kjer je svoje mesto našel tudi Slovenski planinski muzej, najlepši, najboljši muzej v Sloveniji, in prav je, da smo tukaj. Predstavljamo seveda destinacijo Kranjska Gora, Dovje Mojstrano in pa seveda planinstvo. Predstavljamo novosti v našem muzeju, tiste stvari, ki najbolj privlačijo mlade. Tudi današnji dan je namenjen mladim, ogromno sem videl že šolskih skupin in pa seveda tudi mlajših zaposlenih, ki iščejo ideje, kam na izlet, kam v hribe in kako preživeti dan, kadar so v hribih padežuje, in mi smo mogoče najboljša rešitev za to, v našem muzeju se najde za vsakega nekaj. Kaj iz doline pa trenutno najbolj privablja? Največ povratnikov prihaja na našo stojnico z informacijami, kje so v preteklem letu vse bili, katere gore so obiskali, in marsikdo se tudi pohvali, da je obiskal tudi naš Slovenski planinski muzej ali pa karkoli drugega v Kranjski Gori. Res je, da so zelo navdušeni nad našimi novimi letaki, na katerih imamo zelo podrobno predstavljeno našo stalno razstavo, in seveda tudi novosti, ki smo jih v preteklih letih unesli v muzej. Marsikdo pa že nekaj let ni bil pri nas in mu je zdaj mogoče helikopter Burduš nekaj novega, mogoče mu je nekaj novega še vedno prostor doživeti, Adventure Room in pa seveda TIC, ki deluje v Slovenskem planinskem muzeju in nudi vse informacije. S čim pa bodo letos privabljali v vasi pod Triglavom? V vseh pod Triglavom, Dovje Mojstrana, Zgornja Radona in Belca se trudimo, da bi nekako vsako leto priključili kaj novega v našo ponudbo. Stalne prireditve, dogodke, ki jih vsako leto pripravljamo, bomo seveda ponovili in pa nadgradili. 28. junija v petek bo na Dovjem tudi podoknica nedeljskega dnevnika in verjamem, da bo zelo obiskan dogodek, ki bo privabil naše kraje nove obiskovalce. Letos pa bodo nekoliko drugačni tudi tradicionalni Aljaževi dnevi. Letos bo minilo točno 130 let, odkar je Jakob Aljaž prišel na Dovje. To je bilo konec avgusta leta 1889 in Aljaževe dneve bomo letos naredili nekoliko drugačne kot prejšnja leta. Zopet domače kulturno društvo z Dovjega prevzema glavno pobudo, tako da bo program mnogo bolj kulturen, mnogo bolj zanimiv za tiste, ki Aljaža vidijo drugače kot le turističnega delavca. Na nas pa je seveda, da bomo priključili turistični utrip in da bomo seveda prikazali in pa predstavili Aljaževe dneve tudi za vse turiste, ne samo za tiste, ki jih zanima kultura. Na sejmu v Ljubljani se je predstavljal tudi Bohin. Ta sejem je pomemben, ker drugega v Sloveniji praktično tacga ni. Društvo imamo dobro priložnost tukaj skozi turistično zvezo Slovenije se predstavljati. Seveda za nas v Bohinju je pomemben, kajti tudi delež slovenskega gosta je zelo pomemben, ima velik procent in zato smo vedno veseli, da smo lahko tukaj v Ljubljani na sejmu Alpe Adria in da se predstavljamo s čim boljšo ponudbo. Ko prebiram kakšna mnenja tujih turistov, izpostavljajo Bohinj, bom rekla, kot eno najlepših naravnih znamenitosti v Sloveniji. Imate občutek, da je resnično takšna, bom rekla, miselnost tujih turistov, tudi glede samega obiska, se to pozna? Ja, seveda, lahko bi še mogoče razširila malce na Julijske Alpe ali Triglavski narodni park, pa mogoče še kar celo na cele Alpe slovenske. Ravno sem iz dveh sejmov v Beneluxu in tam dejansko to že poznajo in mislim, da smo na tem trgu smo res dobro prisotni in to se pozna pri turistih in seveda tudi trenutno, ko smo še vedno v konjunkturi, se tudi obisk povečuje in nas to veseli. Seveda pa imamo vsi podobne probleme, želimo si podaljšati sezone, želimo si goste tudi izven tistih
15. julija in avgusta, ki lahko rečejo, je pa že nekako na meji in se že ukvarjamo z raznimi izzivi, kako to nekako umiriti, da bojo seveda gosti imeli še vedno najboljšo možno izkušnjo v našem prelepem kraju. Pa mogoče še manjša kritika strani turistov. Običajno je edina, recimo, mogoče sama infrastruktura, povezave. Delate na tem, da se bo recimo to tudi bolj razvilo? Vam država pri tem tudi kaj priskoči na pomoč? No, država bi mogla že zaradi zakona o Triglavskem narodnem parku, ker predvsem priskoči tudi finančno s projekti na pomoč. Jaz upam, da tudi glede na to, da Bohinj zdaj ima poslanca in končno so vse te volilne in časi so za nami in zdaj treba delati. Jaz računam, da se bo veliko stvari popravil v naslednjih letih. Upamo seveda nekoč na to slavno obvoznico mimo Bleda, ki bi dejansko za Bohinj pomenila en velik korak naprej. Tako za turista, tako kot za domačine, ki marsikdo se more voziti nekam ven iz Bohinja vsako jutro. Tako da to so naše želje, seveda pa infrastrukturno moramo pa predvsem sami Bohinjci čim bolj delati na tem, da bomo stvari čim boljše uredili in seveda jih potem tudi ponudili našim gostom, našim turistom v uporabo in seveda v užitek. Najbrž je kot vedno v turizmu, nekaterim domačinom je turizem, bom rekla, v veselje, znajo izkoristiti, nekaterim pa pač bolj v breme. Ali vidijo vaši domačini priložnosti tega, bom rekla, da je Bohinj tako znamenita turistična točka? Ja, jaz mislim, da tisti, ki imajo kar nekaj koristi od tega, verjamem, da vidijo to, da je turizem glavna gospodarska panoga Bohinja. Seveda ga moramo povezvati z kmetijstvom v prihodnje še bolj, kajti samo tako bomo hranili in kulturno krajino, po drugi strani pa tudi vsa ta delovna mesta, ki so nekako povezana med kmetijstvom in turizmom, so zelo odločilna, če bo to naprej tudi štimali. Sem pa prepričan, da bojo ljudje skozi bolj videli, da je to korist. Mogli bomo pa vsi skupaj malčkeno zdržati poleti tiste dva meseca, ko je res, lahko rečejo, skoraj da preveč. Takrat moramo pa vsi majhniti za ceno pač ali zaslužka, službe, investicij v lastne, recimo apartmaje in podobno. Pač treba malce tudi potrpeti in morda takrat je kam na dopust drgam, potem pa seveda doma uživati ostali 10 mesecev. Je pa sigurno to glavna panoga Bohinja in jaz ne verjamem, da bi se lahko karkoli spremenil v prihodnosti, da bi bilo to kaj drugač, da bi, ne vem, ker nekrat industrija bila najmočnejša ali pa kmetijstvo, je nemogoče in da moramo samo znati te naše naravne danosti, te lepote in tudi še kaj drugega, to zbravo, tudi domačnosti in gostoljubnosti in vse to izkoristiti, še mogoče še za višjo ceno in še za več turistov izven sezone. Obiskovalci sejma, ki je letos potekal pod geslom Skočite v naravo, so se lahko spoznali s turistično ponudbo iz Slovenije, Bosne in Hercegovine, Hrvaške, Srbije, Črne gore, Italije, Avstrije, Madžarske, Češke in Nepala. Ledena trofeja je prejšnji konec tedna na ledine Orateče privabila veliko hokejistov kot tudi navijačev. Organizatorji so znova pripravili pravo ledeno poslastico. Vse tako se je hokej začel, ne? Vsi, ki smo bili majhni, smo začeli na bari, tako da take stvari so super. Sploh, če še lepo vreme, nimaš božga. Vse vidiš, koliko je ljudi, to je to, ljubitelji hokeja, dobre družbe in dogodek je fenomenalen. Boli me, rama, koleno, kolk, vse. Dva vježbaj, p***. The States, America. Yeah, I'm from Boston. Oh, it's amazing. It's beautiful out here. We don't talk about that. Hey, we tied. Glede na to, da je v Sloveniji hokej priljubljen šport, ga imajo radi, pa več ali manj se igra sam bolj med profesionalci, je lepo, da se takole tudi amateri imajo svojo šanso odigrati, pa pokazati, kva znajo. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev.
Na osnovni šoli Josipa Vandota Kranjska Gora bo v četrtek 7. februarja ob 17. predavanje Vzgoja razpeta med radostjo in pastmi. Predaval bo priznani psihoterapevt Miha Kramli. Domoznanski večer z naslovom Kekac je star 100 let bo v knjižnici v Kranjski Gori v četrtek ob 19.30. O liku Kekca in pisatelju Josipu Vandotu bo spregovoril dr. Miran Hladnik. V počastitev Prešernovega dneva dovški kulturniki 7. februarja ob 19. na Dovjem pripravljajo osrednjo občinsko prireditev. Nastopili bodo mlada pianista Marko Ponjavič in Tezej Križanič-Žorž ter že zelo priznana harfistka Leto Križanič-Žorž, recitatorja dovškega odra Vesna Režonja in Marcel Gomboc, gost z Vrhnike pa bo zbranim naslikal zanimive prigode pisatelja Ivana Cankarja. Letošnja proslava bo posvečena Ivanu Cankarju in njegovemu literarnemu ustvarjanju. Gost proslave bo Damjan Debevec, vodnik po Cankarjevi Vrhniki. Obiskovalcem sporočajo, Cankar je živ in še vedno zelo aktualen. Program bo povezovala Branka Smole. Olimpijski festival bo v soboto 9. februarja v Kranjski Gori na Velikem travniku za hotelom Kompas potekal med 9. in 15. uro. Na 9. februar so ga prestavili zaradi slabega vremena 2. februarja. Kot vsak olimpijski športni dogodek bodo tudi olimpijski festival začeli z olimpijskim protokolom. Otroci boste v družbi športnika in spremljavi olimpijske himne v središče prizorišča prinesli pravo olimpijsko baklo in olimpijsko zastavo. Prebrali boste za prisego športnika in prižgali olimpijski ogenj, ki bo gorel vse do zaključka olimpijskega festivala. Čaka vas več kot 20 različnih izzivov, program pa bodo popestrili nekateri športniki, olimpijci. Od 7. do 10. februarja se bo karavana celinskega pokala v smučarskih tekih znova ustavila v Planici. Tekačice in tekači se bodo v 3 dneh pomerili na 3 tekmah. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!